to vlado. Je pa res po drugi strani, da infrastruktura, ki je v preteklosti bila seveda zanemarjena, kar se tiče našega področja Prekmurja, čeprav obstaja nacionalni program izgradnje avtocest iz leta 98 pa še 97 prej, ki je govoril, da bi leta 2004 morala že biti avtocesta tudi v Pomurju, do Pomurja, do madžarske meje narejena, ker je to pač bila prva prioriteta države in pa tudi strateški cilj države, pa poglejte, dogaja se to, da v Pomurju dobimo avtocesto nazadnje.